Dobrodošli na tretjem. Eden od ministrov, se pravi delov vlade, ki se zdi, da zadnje mesece dela največ, predvsem pa tudi s tem, ko dela dviguje kar nekaj prahu, je danes z menoj tule v studiju minister za notranje zadeve in javno pravo, Gregor Virant. Dobrodošli. Pozdravljeni. Pravijo, da kdor dela, ta tudi greši. Zdi se, da na momente to velja tudi za vas. No, gotovo. Več ko delaš, več je možnost, da narediš tudi kakšno napako, ampak ministerska funkcija je taka, da je treba delati. Zato smo tu, zato smo plačani. Vsak minister, ko pride v svoj resor, mora imeti zelo jasen načrt, mora vedeti, kaj hoče, mora vedeti, kakšni so njegovi cilji. Jaz, če tega ne bi vedel, se niti ne bi lotil te naloge. Minister, govorila sva o napakah. Lahko rečete, da je bila novela zakona o javnih zbiranjih napaka, ki jo je storilo ministrstvo, ali je šlo tu za kaj drugega? Lejte, se zadeva je še bila v tako rani fazi, da bi težko rekli, da so nastale kakršnekoli posledice. Strokovna služba ministrstva je pripravila to novelo, mislim, da kvalitetno, strokovno, dobro. Glavni namen novele je bil zagotoviti varnost udeležencev javnih shodov na tako imenovanih neorganiziranih shodih. No, časi pa so občutljivi in del javnosti je razumel to novelo, kot da gre v smeri omejevanja pravice do svobode združevanja in mirnega zborovanja. In čim sem to začutil, sem takoj poklical tako imenovane vstajnike, predstavnike vse slovenske ljudske vstaje. Smo se malo pogovorili in se zelo hitro zmenili, da ta zakon zaenkrat umaknemo in ga potem konec avgusta se lotimo skupaj in ga zapišemo tako, da bo zelo jasno, kaj pravzaprav hočemo. Hočemo olajšati pravico do javnih zbiranj in mirnih zborovanj in zagotoviti varnost. Jaz sem po duši in po političnem prepričanju liberalec in sem zelo občutljiv na to, če se ustvarja v javnosti nek občutek, da se želi kakorkoli omejevati ustavne svoboščine. Na to nikoli ne bi pristal. Dejali ste takrat, da so bile podrobnosti zakona zelo slabo skomunicirane. Kje je bila torej neka napaka, vendarle, če bi bile slabo skomunicirane, bi potem ponovili vajo in verjetno bolje razložili in verjetno ne bi kar tako umaknili tega zakona. Lejte, zakon je šel tako, kot je običajno pri zakonih, ko je osnutek narejen na spletne strani, na portali Demokracija. Namen tega je ravno to, da se zbirajo potem pripombe, predloge in tako naprej. Mogoče bi bilo pametneje, če bi že takoj na začetku par civilno-družbenih organizacij povabili in razložili vsebino zakona, ampak mislim, da ni nastal noben problem iz tega. Predstavniki vse slovenske ljudske vstaje so bili spojasnili oziroma s to odločitvijo zadovoljni in mislim, da smo ohranili neke normalne partnerske odnose. Če ne bi tega omaknili, bi s tem mogoče spodbudili nove proteste. Za jesen so tako ali tako napovedani. Ja, zadeva je občutljiva in najslabše v situaciji, ko so ljudje z marsičem nezadovoljni, ker smo v krizi, ker je treba marsikje posegati v pravice, da zbalansiramo proračun, bi bilo zelo slabo, če bi ustvarili še nek vtis, da hoče iti država z represijo, recimo nad javne shode, zborovanja, demonstracije in tako naprej. To se ne sme zgoditi. Lejte, pravica do javnega zbiranja in mirnega zborovanja je ena temeljnih ustavnih svoboščin. Na tem temelji slovenska demokracija. Ljudje imajo pravico, da se zbirajo in to ne samo organizirano, ampak tudi spontano in to je vrednota. To je treba čuvati in spoštovati. In prav je tudi, da politiki poslušamo sporočila, ki z teh shodov prihajajo. Seveda, kadar pa se pojavijo na teh prizoriščih izgredniki, naročeni, nenaročeni, plačani, neplačani, nahujskani, kakorkoli, je pa to druga stvar. Takrat mora pa policija ostro odreagirati zaradi zavarovanja mirnih udeležencev, ki so v veliki večini, in vseh tistih, ki se na prizorišču znajdejo. No, ravno to so bile tudi vaše besede, da želite protestnike zaščititi pred tako imenovanimi izgredniki, oziroma takrat ste jih označili kar z ekstremisti. Ne, jaz nikoli nisem govoril o ekstremistih. Gre za pojav, ki smo mu bili priča recimo na ljubljanskih demonstracijah pred državnim zborom, ko se je dejansko skupina zelo, zelo nasilnih razgrajačev, huliganov in izgrednikov pojavila in v bistvu pokvarila sporočilo tistega zborovanja. In velikanska večina mirno zborujočih tega ni odobravala. Približno 150 naj bi jih bilo.
tako imenovanih ekstremistov v Sloveniji. Ne? Ampak kdo so to? Kdo so pravzaprav ti ljudje? Si lahko predstavljate? No, v teh primerih demonstracij, o katerih govorimo, so bile to določene navijaške skupine in tudi nekatere, in ena od tako imenovanih ekstremističnih skupin. Gre za ljudi, ki posegajo po nasilju, kar je seveda v takih primerih pa tudi nasploh nedovoljeno. In proti takim je treba ukrepati, uvedeni so bili prekrškovni postopki in so bili tudi seveda kaznovani za prekrške, nekateri so pa tudi že v kazenskih postopkih. No, če vemo oziroma predvidevamo, da bi jih naj bilo okrog 150, potem vemo tudi, kdo konkretno so. Se jih ne da recimo drugače omeniti, se ne da recimo tudi pred temi shodi, zelo pretiravam zdaj, policistom, ki tam skrbijo za varnost, razdeliti slike teh. Pretiravam, pravim, ampak vendarle. No, vidite, to je bil eden od namenov te novele, ki smo jo zdaj umaknili, ne, o kateri se pogovarjava, da bi policija na to vrstnih shodih imela tudi vlogo recimo redarske ali rediteljske službe. Namreč problem teh neorganiziranih shodov je, da nihče ne prevzame organizacije, zato tudi nihče ne prevzame odgovornosti za varnost na tej prireditvi. In tukaj je bila ideja, da bi v tem primeru policija namesto redarske oziroma rediteljske službe opravila tudi te naloge in recimo preprečila nekomu dostop, ne, naprimer zlasti nekomu, ki bi imel sabo nevaren predmet. Recimo ti topovski udari so bili eno takih bolj nevarnih sredstev. Ampak kot rečeno, to bomo zaenkrat zdaj pustili pri miru ta zakon, bomo počakali na konca avgusta, se usedli za par civilno-družbenimi skupinami in se skupaj dogovorili za pravila v takih primerih. No, že v času Pahorjeve vlade smo lahko slišali takratno ministrico za notranje zadeve Katarino Kresal, da je bila neka ideja o nakupu novega vodnega topa. Ravno zato, ker so se napovedovali protesti že takrat, ker naj bi bil top, ki ga trenutno slovenska policija ima, zelo zastarel, ne vem, 4 ure ali koliko naj bi po mojih podatkih potreboval od Maribora do Ljubljane. Ne? Razmišljate v to smer? Ne. Ne, ne, ne. Ne. Lejte, vodni top je res zastarel, ampak pri vsem tem pomankanju proračunskih sredstev, ki smo mu priča, poseganju v najrazličnejše pravice, je pa zadnja stvar, ki bi jo zdaj kupovali vodni top. No, ampak s tem bi recimo kar olajšali delo tudi policistom, ne, s katerimi ste ravno v petek dosegli nek dogovor. Danes je ta dogovor parafiran nekako. O njem govorila tudi vlada, ne, saj ste govorili. Drži, danes je vlada na dopisni seji potrdila ta sporazum, na drugi strani ga je potrdil svet policijskega sindikata, se pravi, zadeva je na obeh straneh ratificirana, potrjena in jutri bomo sporazum podpisali. Ta sporazum zagotavlja dodatna sredstva v višini 1,8 milijona evrov na letni ravni policiji za plačevanje nadpovprečno obremenjenih policijskih enot. Torej, s tem sporazumom ne posegamo v enotni plačni sistem, ne višamo plač, ne uvrščamo recimo policistov v više plačne razrede, ne višamo kakšnih dodatkov, se pravi, sistem plač ostaja enoten v javnem sektorju, zagotavljamo pa dodaten denar za plačevanje tistih policijskih enot in tistih policistov, ki so nadpovprečno obremenjeni. Treba je vedeti, da je policija v zadnjih letih zmanjšala število zaposlenih za približno 1000 in zelo racionalizirala svoje poslovanje. In to je treba spoštovati in priznati, ta dosežek. Je to vse, kar je napisano v pogodbi, ali je notri še kaj takega, recimo, kar bi lahko spodbudilo tudi druge sindikate, da bi dejali, čakajte, zakaj pa oni lahko, mi pa ne, pojdimo še mi malo na pogovor k ministru oziroma se pogajati z vlado. No, na to sem bil posebej pozoren, ne? Ker nisem samo minister za notranje zadeve, ampak sem odgovoren tudi za celoten plačni sistem javnega sektorja, vedno skrbno pazim, Da se ne bi zgodilo to, da bi v katerikoli minister v pogajanjih z enim od sindikatov v parcialnih pogajanjih obljubil ali podpisal nekaj takega, kar bi potem sprožilo plaz ali učinek domin. Kar se je v preteklosti dogajalo? Recimo, do neke mere sem tudi sam ujetnik enega sporazuma, ki je bil podpisan leta 2010 in je bil izrazito neodgovorno strani vlade, je na nek način obljubil kar dvig plač
samo eni skupini zaposlenih v javnem sektorju, to je v policiji. Kaj novi sporazum prinaša? Se mogoče povečuje sedaj razlika med obima sindikatoma, tako med policijskim sindikatom in pa sindikatom policije? Ne. Meni je žal, da se z obema sindikatoma nismo pogovarjali za isto mizo. Mi imamo v hiši, če lahko tako rečem, dva reprezentativna sindikata in seveda najlažje in najlepše zame je, če sedimo skupaj za mizo, ko se gremo socialni dialog. Torej, ministrstvo na eni strani in oba sindikata na drugi strani. Zdaj žal to ni bilo mogoče, ker je eden od teh dveh sindikatov od januarja bil v stavki in so želeli najprej skleniti stavkovni sporazum. Malce je tudi, ko bi rekel, napetosti med tema dvema sindikatoma in jaz upam, da bo v prihodnosti bolje. Jaz se bom v nadaljevanju o vseh stvareh pogovarjal tako, da bomo vsi skupaj sedeli za mizo, ker je to daleč najboljše. Ampak omenili ste 1,8 milijona evrov na letni bazi za policiste. Za katere? Člane policijskega sindikata? Ne, za policiste. Mi, to sem večkrat poudaril, mi ne delamo kot ministrstvo, kot vodstvo ministrstva, ne delamo za sindikaliste, niti za en sindikat, niti za drug sindikat, ampak delamo za državljane na prvem mestu in seveda tudi za policiste in za vse zaposlene v policiji. Nikakor ne samo za vodstvo sindikatov ali pa za člane sindikatov. Torej, ta denar za povečan obseg dela bo šel policijskim enotam, kot sem rekel, in policistom, ki so bolj obremenjeni, ne glede na to, ali so člani sindikata ali niso člani sindikata ali pa katerega sindikata so člani. Ampak, gospod minister, ne, že dlje časa v javnosti krožijo različni podatki o višini plač policistov. Eni so takšni, drugi so drugačni, vi vedno potem postrežete z nekim poprečjem. Tako. Ampak vendarle, ne, ko vidiš policista na cesti, kako nosi naprodaj svojo glavo, vsaj jaz osebno imam v mislih njegovo plačo 700 evrov neto. Zdaj, lahko, da ima nekaj več, lahko tudi, da ima kakšen evro manj, ampak vendarle. Na kaj vi pomislite, ko vidite policista na cesti? Glejte, strinjam se, da je taka plača, kot ste jo zdaj omenili, preniska. Policistov s tako plačo v slovenski policiji ni veliko. Od 3400 recimo uniformiranih policistov je mogoče takih 300 ali kaj podobnega. Ne? Velika večina ima plače tam nekje med 900 in 1100 evri neto, oziroma povprečna plača, izplačena v juniju, neto plača je bila 1036 evrov in pa zraven seveda povračila stroškov v povprečni višini 200 evrov. Problem je v tem, da so razlike v plačah med mlajšimi in starejšimi policisti po mojem mnenju prevelike. Ta mladi, zlasti začetniki, zaslužijo premalo. Imam predlog rešitve za to zadevo in ga bom tudi predstavil jeseni, ko bomo z vsemi sindikati javnega sektorja začeli razpravo o odpravi tako imenovanih anomalij plačnega sistema. Sprej, ko bomo šli v določene popravke, se bom poskušal nasloviti tudi ta problem. Jaz mislim, da bi moral imeti mlad policist, začetnik recimo, ali pa v prvih letih kariere nekaj višjo plačo. To je eden od predlogov. Ga lahko malo bolj razvijete, prosim? Ta trenutek ne, ker bi ga najprej želel dati na mizo, pogajalsko mizo reprezentativnim sindikatom javnega sektorja. Ampak vendarle ponavadi, če nekomu se dvigne plača in ostalim ne sproži to, če ne drugega, vse neke notranje spore. Sedaj ima pa on višjo plačo, pa naj on to naredi. No, bom šel pa mogoče malce bolj konkretno v to zgodbo. V policiji in v nekaterih drugih službah, uniformiranih še vojski, carini, recimo v pazniški službi, obstaja nekaj, kar je ostalo kot ostalina prejšnjega plačnega sistema, kot neke vrste anomalija iz prejšnjega plačnega sistema. To je tako imenovani dodatek za stalnost. Spravi, policisti, cariniki in ostali po 5 letih začnejo službe v policiji začnejo dobivati za vsako leto 0,33% osnovne plače na letni ravni dodatka za stalnost. Poleg dodatka za delovno dobo. In to seveda pomeni, da se z leti plača to ustrezno viša. Tako je. Če bi namesto tega dodatka vsem policistom, torej tudi mlajšim, dvignili plačni razred, torej njihovo osnovno plačo,
Potem bi seveda to pomenilo, da bi starejši policisti nekoliko izgubili, mlajši bi pa dobili. In bi se eni in drugi bolj približali temu povprečju, o katerem jaz govorim. To bi se mi zdelo bolj pravično. Bi sindikati to podpisali? Počakajmo, pa bomo videli. Ne? Predlog približno v tej smeri bo na mizi, potem bomo pa videli. No, če sva ravno pri sindikatih, pa ne govorim sedaj več zgolj in samo o policijskih, ampak na splošno. Kako bi v tem trenutku ocenili delo sindikatov? So dovolj razumni, jim je že jasno, kaj se v Sloveniji dogaja. Vemo, da pred pol leta smo vsi govorili, pa dobro, pa kaj se pravzaprav grejo ti sindikati, a jim ni jasno, da smo v krizi, zakaj zahtevajo više plače, zakaj zahtevajo ono drugo tretje. Ali lahko rečeva sedaj, da je že nekoliko več razumevanja? So boljši pogajalci. Pri nekaterih, ja. Glejte, dokaz za to je, da smo nedavno tega v maju podpisali, okrog 10. maja, podpisali sporazum s sindikati, ki je kar krepko predstavljal kar krepek rez v pravice javnih uslužbencev, tako v plače, ki so se znižale, kot tudi v vplačila v dodatno pokojninsko zavarovanje. Torej, to, da so sindikati pristali, podpisali dogovor o znižanju plače, mislim, da izraz neke zrelosti in razumevanja na njihovi strani. Niso vsi podpisali, nekateri niso, ampak velika večina pa je. Slišali smo že tudi napovedi o ulici, napovedi celo o orožju. Je to zrelo strani sindikatov po prvem srečanju, ki so ga imeli z vlado? No, glejte, ulica je nekako za moj okus slabšalni izraz za nekaj, kar je popolnoma legalno in legitimno. To so javna zborovanja, javni shodi, demonstracije, kakorkoli želimo to imenovati. To je nekaj, kar je pravzaprav v družbi, kot sem že prej rekel, vrednota. Ne? Mi moramo se sprijazniti oziroma priznati pravico ljudi, da gredo na zborovanje in tam povejo tisto, kar mislijo. S tem ni nobene težave. Seveda, ne, pa sama zborovanja in demonstracije žal ne rešijo nobenega problema. Meni recimo so bile te demonstracije v nekaj točkah zelo všeč, sem se strinjal s temi zahtevami. Zlasti, ko gre zahtevo po očiščenju politike, po recimo boljšem delu sodstva, preprečevanju korupcije, boljšem delu policije, tožilstva za odpravljanje različnih nepravilnosti v družbi. To je dobro. V enem delu se mi pa zdi, da so sporočila z teh demonstracij nekoliko nerealna. Ne? Namreč mi imamo velik problem v tej državi, da smo prezadolženi, da imamo proračunski primanjkljaj in da smo nekonkurenčni. Z idejami, kot prihajajo za teh zborovanj, žal, na žalost, teh treh problemov ne bomo mogli rešiti. Ne? Teh treh problemov brez trdega dela in tudi nekaterih neprijetnih zadev ne bomo mogli rešiti in pred tem si je brez veze zatiskati oči. To so stvari, ki jih bomo preprosto morali narediti. No, eden od velikih problemov pa je tudi seveda korupcija, sistemska korupcija. Zato ste se povezali z predsednikom protikorupcijske komisije, z gospodom Klemenčičem. Kar nekaj stvari sta pripravila skupaj, med drugim nadzor nad premoženjem funkcionarjev in tako naprej. Odkje pravzaprav ideja za to? Ali nadaljujete to neko svojo držo, poštenost in tako naprej, ali je povod vzvod kaj drugi? Jaz ne bi govoril o neki posebni drži in poštenosti, se mi zdi brez veze, da nekako opletati in se hvaliti s temi zadevami. Gre za neke minimalne pravne standarde, bi lahko rekli. Zdaj, na našem ministrstvu sta nastala predloga dveh zakonov, to je novele zakona o političnih strankah in zakona o volilni in referendumski kampanji, ki sta predvsem posledica priporočil GRECA, to je te mednarodne organizacije, ki deluje pod okriljem Sveta Evrope, ki se ukvarja s preprečevanjem korupcije. Že pred 6 leti smo dobili priporočila, da moramo naš sistem financiranja političnih strank in volilne kampanje urediti. Pa tega nismo naredili. In zdaj smo na ministrstvu končno pripravili oba zakona, ju res temeljito usklajevali in sodelovali z Komisijo za preprečevanje korupcije, in tudi uskladili tekst obeh zakonov in vlada je to pretekli četrtek na svoji seji sprejela. Ta dva zakona gresta zdaj v državni zbor in računam, da bosta do oktobra tudi sprejeta. Kar se pa tiče nadzora nad premoženskim stanjem funkcionarjev,
Je pa to v osnovi zakon, ki je bil sprejet že nekaj let nazaj, to je zakon o integriteti in preprečevanju korupcije, ki ga Klemenčičeva komisija izvaja. Ta zakon pa tudi po mojem mnenju potrebuje določene spremembe, ki jih pa pripravlja sama Komisija za preprečevanje korupcije. Sam približno poznam vsebino teh sprememb in podpiram. Recimo, na eni strani želijo zaostriti ta nadzor, da bi se nadzor nad premoženjskim stanjem razširil tudi na družinske člane funkcionarjev, se pravi, da bi lahko komisija pogledala tudi premoženjsko stanje in račune in tako naprej družinskih članov, funkcionarjev, ministrov, predsednikov, strank in tako dalje, in da bi se razširil nadzor tudi na podatke iz tujine. Se pravi, da bi lahko komisija iz katerekoli tuje države dobila podatek, ali ima kakšen funkcionar ali njegov družinski član tam nek račun odprt, da bi bila stvar še bolj pregledna, še bolj transparentna. To zelo podpiram. Gospod Klemenčič bo pa ocenil, kdaj je pravi trenutek, da te spremembe plasira. No, pa če se najprej ostaviva pri samem financiranju političnih strank. Ne? Glavna novost je prepoved donacij strankam strani pravnih oseb. Ja. No, po drugi strani pa nameravate financirati po novem stranke iz državnega proračuna. To je že zdaj. En del, ne? Torej, zdaj se financirajo, mislim, da je letos namenjeno za stranke 2,7 milijona v celem letu. To je pač nek strošek proračuna, ki, kako bi rekel, je cena demokracije. Ne? Demokracija nekaj stane in jaz mislim, da je boljše, da se financirajo iz proračuna, kot pa, da se financirajo iz gospodarstva, od gospodarskih družb. Ker pri teh donacijah, čeprav so nekatere dane čisto z dobrimi nameni in brez pričakovanja kakšne protiusluge, je pa zelo velikokrat nastane situacija, ki jo dobro ponazarja stari rek, da ni zaston kosila. Se pravi, firma, ki da stranki neko donacijo, potem na neki točki misli ali pa pričakuje, da bo zato dobila kakšno prednost, kakšen privilegij na javnem razpisu ali pa da bo zato direktorja minister hitreje sprejel kot kakšnega drugega. Skratka, ustvari se neka situacija ali pa vsaj občutek odvisnosti. Ne? In jaz mislim, da bo sistem financiranja strank veliko bolj čist in brez korupcijskih tveganj, če tega ne bo. Gospod minister, oziroma v tem primeru vas sprašujem kot predsednika vaše stranke Državljanske liste. Ste mogoče tu malo špekulirali? Državljanska lista ni ravno znana po velikem številu donacij. Oh, pa je. Smo imeli kar precej donacij, ker smo bili nova stranka, veliko se je v nas upanja takrat polagalo in nismo imeli problema z pridobivanjem donacij. Moram reči, da ravno nasprotno, da sem pri tem zakonih sem moral prav odmisliti to, da sem predsednik stranke in odmisliti interese, konkretno interese stranke, ampak sem gledal na sistem. Tudi Državljanska lista bo težje sfinancirala recimo volilne kampanje, ker ne bo možnosti teh donacij, ampak še enkrat, tako, v to gremo, zato ker mislimo, da je tako prav. Pa bi potem ta sredstva iz proračuna za stranke nekako povečali ali bi ostali nekje na enakem nivoju, recimo kot so za letos 2,7 milijona ste omenili? Zakon sam tega nič ne spreminja. Zakon postavlja neke limite, ki jih ne spreminjamo. O tem, koliko konkretno gre denarja za stranke, pa Državni zbor vsako leto odloči ob obravnavi proračuna za prihodnje leto. Tudi za naslednje leto bo tako. Jaz sicer domnevam, da do nekega manjšega nadomestila tega velikega izpada finančnih sredstev za stranke bo prišlo. Bi prišlo. Bo, ampak sigurno ne ena na ena. Recimo, da bi zdaj vse tisto, kar so stranke predobivale iz gospodarstva, kompenzirale iz proračuna, to ne bo. Mislim, da morajo vse stranke upoštevati tudi finančno in gospodarsko situacijo, kakršna je. Si bomo pač privoščili bolj skromne kampanje. Jaz celo mislim, da naslednjih volitev ne bi smel in ne bo odločal denar. Poglejte recimo kampanjo predsednika Pahorja. On je zelo malo denarja vložil v to kampanjo, ampak je z nekim iskrenim, pozitivnim pristopom v bistvu zmagal. Mislim, da je vse skupaj za kampanjo potrošil približno 50 tisoč evrov, pa je bil veliki zmagovalec volitev. No, vemo, da večina strank je kar globoko v nekih rdečih številkah, so kar zadolžene. Menite, da se na ta račun zna v državnem zboru pri glasovanju kaj zaplesti? Da to ne bi šlo čez? Po mojem ne. Zato, ker smo ta dva zakona kar intenzivno koalicijsko usklajevali
in to podporo imamo. Ne? Če je ne bi imeli, potem ne bi šli niti skozi vladno proceduro. Mogoče še tu in tam kakšna sprememba v zakonu, ampak te osnovni gabariti bodo ostali pa nespremenjeni. Uh-huh. No, pa če greva sedaj na to že omenjeni zakon, se pravi, ki opredeljuje premoženje funkcionarjem. Zanima me, ali se ne bi mogoče v tem primeru povezali tudi s pravosodnim ministrstvom? Uh-huh. Vendar le vidimo, kaj se dogaja. Nekdo, ki je sredi nekega postopka, enostavno prepiše premoženje na svojo ženo, sinove, se pravi otroke, ja, prijatelje in premoženje ostane pod narekovaji v njegovi lasti še naprej. Se ne bi povezali mogoče s pravosodjem in bi ta del zakonov tudi nekoliko prevetrili? Ja, mislim celo, da so pravosodni zakoni napisani tako, da se da v takih primerih, če se dokaže, oziroma če je očitno, da je bil prepis narejen z namenom, da se obdolženec izogne, na primer, vračilu protipravno pridobljene premoženske koristi, da se lahko taki pravni posli anulirajo in da bi se sodišča že sedaj lahko tega posluževala. Vem pa, da minister za pravosodje pripravlja spremembo vezano na tako imenovani zemljiški dolg. Uh-huh. To je inštrument, ki se je v praksi dokazal kot čista, torej čudovita priložnost za zlorabe in se tudi ogromno zlorablja. Se pravi, kot dolžniki recimo upišejo na svoje nepremičnini zemljiški, torej, ko ljudje upišejo na svoje nepremičnini zemljiški dolg, samo zato, da se ta nepremičnina ne bi mogla unovčiti za prave dolgove, ki jih imajo. Ne? Se pravi, navidezno ustvarijo neko zavarovanje na tej nepremičnini, ki ima po zakonu prednost, zato da se potem ta nepremičnina ne bi mogla prodajati, da se poplačajo recimo resnični dolgovi, davčni dolgovi in podobno. Mislim, da so na ta račun tudi že padale določene kazenske ovadbe. Mislim, da ravno danes pišejo mediji o tem. Tudi. V enem primeru. Drži. Drži veva, za kateri primer gre, pa ne bom omenil imena. Tako, ne bomo. Ja. Zdaj to. Še en institut me zanima in sicer računsko sodišče. Uh-huh. Zdi se, da je to sodišče nekako samo sebi namen. Eden najbolj in po mojih podatkih tudi eden redkih primerov, kjer je dejansko prišlo do neke končne sankcije, takrat je minister Karl Erjavec in njegove famozne in znane kante za smeti. Ne? Drugače pa se dejansko skoraj da ne zgodi nič. Tudi, če da računsko sodišče negativno mnenje. Mislim, da je treba inštitucijo računskega sodišča spoštovati. Opravlja zelo koristno vlogo. Jaz se spomnim še iz časov, ko sem bil minister za javno upravo, ko smo imeli revizijo računskega sodišča, sem to izjemno resno vzel in sem računsko sodišče imel kot neko partnersko inštitucijo. Inštitucijo, ki pride zato, da od zunaj pogleda na finančno poslovanje recimo ministrstva in opozori na probleme, na tveganja in na napake z namenom, da se potem te napake sanirajo in popravijo. Seveda, če so napake tako hude, da terjajo odgovornost funkcionarja, je treba tudi to odgovornost uveljavljati. Vsak institut ima svoje področje, koga lahko gleda, koga ne sme in tako naprej. Do zdaj je bila tudi Komisija za preprečevanje korupcije kar omejena. Zdaj pripravlja pa se neka zadeva, da ne bi dobila tudi nekoliko širša pooblastila. Koliko, dokam lahko sežejo sedaj, oziroma naj bi segle lovke Klemenčičeve komisije? No, Klemenčičeva komisija ima, lahko bi rekel, v nekaterih segmentih kar močna pooblastila. To se je pokazalo recimo pri nadzoru nad premoženskim stanjem, kjer so se najprej lotili vrha, torej se pravi predsednikov parlamentarnih strank. Seveda, od neke točke naprej jim pa pooblastil zmanjka. Še enkrat bom dal ta primer. Ne? Recimo premoženjsko stanje zakoncev, sorodnikov, funkcionarjev, računi v tujini in tako naprej. Tja pa zaenkrat ne morejo poseči in to je slabo. Ko gre pa za preiskovanje kaznivih dejanj, ne? Koruptivnih kaznivih dejanj, tam pa po mojem mnenju je predvsem naloga policije in tožilstva, da to oddelata. Komisija za preprečevanje korupcije lahko pomaga s svojimi nasveti, z svojimi mnenji, tam je zelo veliko strokovnjakov. Glavno delo pa morata oddelati policija, torej tožilstvo in policija po usmeritvah tožilstva. Ampak nekje sem zasledil, da bi lahko tudi preiskovala podjetja, ki so v delno državni lasti. Tukaj gre pa za novelo zakona o dostopu do informacij javnega značaja,
ki smo jo tudi pripravili na našem ministrstvu in tudi uskladili z Komisijo za preprečevanje korupcije in z informacijsko pooblaščenko. Ta sicer na vladi še ni bila obravnavana, bo pa najkasneje nekje do 10. septembra. Gre za to, da bi bili podatki o poslovanju firm, ki so v večinski, neposredni ali posredni lasti države ali občin, javno dostopni. Podatki o poslovanju in o vseh prejemkih in pravicah članov uprav in nadzornih svetov. Recimo Nataša Pirc-Musar pogosto podaja primer, ko ni mogla razkriti, ko niso mogli razkriti pogodbe, ki jo je imel bivši predsednik uprave NLB, gospod Kramar, tista famozna milijonska odpravnina, ker jo je banka preprosto proglasila za poslovno skrivnost. In ni bilo nobenega zakona, ki bi dajal podlago, da bi bila ta stvar lahko javna. No, s tem zakonom pa mi želimo ravno to. Torej, da bi vsi ti podatki, pogodbe, dokumentacija, prejemki, pravice, bonitete in tako naprej, teh podjetij postali javni. Veliko se je v zadnjem času govorilo tudi o ukinitvi AUKN-ja in pa ustanovitvi SHS slovenskega oziroma SDS slovenskega državnega SDH-ja. SDH, pardon. Ali bi po novem Klemenčičeva komisija lahko posegla svojim nadzorom tudi znotraj SDH-ja? Absolutno. Ali ne? Nujno. Ker vemo, da holding načeloma je zelo zaprta zadeva, da se znotraj lahko ustanavljajo družbe, kamor v pogled ni možen. Nujno, nujno, nujno. In tudi ta novela, ki sem vam jo ravno kar omenil, seveda sega v vse to. Ne? In tudi pristojnost Komisije za preprečevanje korupcije sega tudi do članov poslovodstv in nadzornih svetov tovrstnih družb. In je to nujno. Ne? Če še karkoli manjka v tej zakonodajo, integriteti in preprečevanju korupcije, treba pa to dopolniti. Z nobenega dvoma, to mora biti pokrito. Ker tukaj se ogromno denarja pretaka in moram reči, da je ta segment, torej ta del gospodarstva, ki je v državni lasti, v bistvu manj pod nadzorom in manj vezan na pravila, kot pa je najvišji sloj politike, se pravi ministrstva, ministri, ministrstva, visoki državni uradniki. Ne? Tukaj je veliko več, kako bi rekel, prostora za korupcijo in podobne zadeve. Ne? Manj so reflektori usmerjeni v ta del, kjer se pa pretaka ogromno denarja. Če samo vzamete recimo energetiko, telekomunikacije, Telekom je še vedno v večinski državni lasti, državne banke in tako naprej. Ne. Tu je veliko več denarja, kot pa v celotnem proračunu. Minister, veliko denarja se bo v prihodnjih letih odteklo z državnega računa tudi na račun izbrisanih. 40 evrov na mesec ste nekako, ne bom rekel, da ste se uspeli dogovoriti, ker se niste, ne, ampak ste poslali kot predlog na vlado. Bo šlo to čez, ne bo šlo, kaj pravijo izbrisani. Sami pravniki trdijo, da je to še vedno norčevanje z ljudi, za katere je v bistvu država sama naredila neko škodo. Ja. Nesporno dejstvo je, da so domače in tuje sodne inštance ugotovile, da je bil izbris protipraven. Torej, da je bila to napaka države in da je bila tem ljudem storjena krivica. Kakorkoli zdaj razmišljamo o teh ljudeh, ki niso želeli dobiti slovenskega državljanstva, jim je država takrat izbrisala, oduzela pravico prebivati v Sloveniji. Ne? In imamo odločitve sodnih inštanc, da je bila to krivica, ki jo je treba popraviti. In ta problem Slovenija mora rešiti, brez velikega pregrevanja, brez velikih političnih diskusij, brez velikih čustev, to moramo rešiti. Zdaj, treba pa je pri tem reševanju upoštevati tudi javno finančno situacijo, v kateri smo. In to mora tudi izbrisani razumeti ta trenutek. Za odškodnine bo šlo... Ni jim treba, ne? Ni jim treba. Če hipotetično govorimo. Ja, vem, kaj hočete povedati. Lejte, bom pa tako rekel, no, mora pa gotovo širša javnost razume to situacijo. Za odškodnine za izbrisane bo šlo v prihodnih letih po naših predvidevanjih, če bo ostalo vse tako, kot je v zakonu zapisano, nekje med 70 in 80 milijonov evrov. Med 70 in 80 milijonov evrov. To ni, približno 10 tisoč izbrisani. Za približno 10 tisoč izbrisani. To ni majhen denar. Tisti najbolj, bi rekel, prizadeti, ki bodo šli po
potem, ko bodo vzeli pavšal še na sodišče, dokazovati svojo škodo in vzročno zvezo med izbrisom in to škodo, bodo lahko dobili tudi do 25 000 evrov. Tudi to ni majhen denar. Veste, po tolikih letih, po več kot 20 letih od tega izbrisa, je ta problem zelo, zelo težko reševati. Ne? Kajti situacije so bile izjemno raznolike. In ko poslušam, recimo jaz dobivam zgodbe z različnih koncev, a veste, od ene skrajnosti do druge, ne? Od recimo tega, da mi pravijo ljudje o primerih izbrisanih, ki so, ne vem, se norčevali samostojnosti, ki so rekli, kaj, se to ni sploh nobena država in so potem Slovenijo zapustili in šli nekam drugam. A ne? A veste, takemu sedaj po 20 letih, ko je zaslutil neko možnost odškodnine, najbrž ne bomo plačevali odškodnine. Na drugi strani imate pa res težke zgodbe. Imate pa zgodbe ljudi, recimo, ki celo niso vedeli, da niso državljani Slovenije. In so kar naenkrat ugotovili, da so izbrisani in so sledile tudi zelo dramatične zgodbe. Recimo, so zapustili državo, pa jih niso spustili nazaj in so bili zato več let ločeni od otrok. Težke zgodbe so tudi vmes. Zbravi, zelo, zelo pestro je in zdaj delati iz tega neko črno-belo zgodbo, politizirati, in tega se bojim najbolj. Ko bom prišel s tem zakonom v parlament, zato da bi problem rešili, se bo tam vnela neka ideološka debata, kot smo navajeni, a ne v Sloveniji, in bodo streljali iz enih topov, pa nazaj iz drugih topov, nesmiselno. Mi moramo ta problem preprosto zapreti, rešiti in končati. Zato je v bistvu prav, da imate vse razdelano, bi rekli, v nulo. Ne? Zato me zanima, kdo bo presojal to? Komu ja, komu ne, komu 1000 evrov, komu 24 000 evrov? Lejte, takole gremo. Najprej pripada nekaj več kot 10 000 upravičencem, pripada pavšal. Tu bodo vsi dobili enako. 40 evrov za mesec izbrisa. Katerih 10 000? To so vsi tisti, ki so, bom rekel, kakorkoli izkazali neko aktivnost in neki interes. Da so po izbrisu živeli v Sloveniji, ali pa recimo želeli, pa niso mogli, ker so bili izgnani, ali pa jih niso spustili nazaj v državo, in so si poskušali urediti status. Se pravi, vsi tisti, ki so neko aktivnost izkazali in neki interes, so si lahko s časoma uredili stalno prebivanje ali pa celo državljanstvo. In tem bomo dali ta pavšal. Od tu naprej bojo pa imeli ti ljudje možnost individualno, od primera do primera, uveljavljati na sodišču v pravdi višjo odškodnino. Do 2,5-krat višjo odškodnino. Tukaj se bo pa gledalo zelo individualno, koliko je bil prizadet, kakšne duševne bolečine utrpel, recimo zaradi ločenosti od otrok in podobno. Če sva spet pri uspehih, neuspehih, si mogoče ta pogajanja z izbrisanimi štejete za neke vrste neuspeh, vendar le po nekaj minutah so ta pogajanja protestno zapustili. Veste, zahteve, ki so jih postavili, so bile za slovenske javne finance popolnoma nesprejemljive. Zahtevali so najmanj, so rekli, za začetek 260 evrov na mesec izbrisa, in rekli so, da mora pravica pripadati ne 10 000, to je tistim, ki so si kasneje kakorkoli zadevo uredili, ampak vsem 25 000. Sprav tudi tisti, ki so zapustili državo in ki se niso nikoli nič brigali, niti za državljanstvo, niti za stalno prebivanje. Zdaj, če to vse skupaj seštejemo in zmnožimo, ne, pridemo pa do milijarde in več. Tega denarja slovenska država ne premore in jaz mislim, da tudi ne bi bilo utemeljeno in upravičeno vse to izplačevati. Zdaj, ali je ta znesek pravi ali ni? Bom jaz poskušal septembra malo poizvedeti tudi v Štrasburu, kjer je sedež Evropske sodišča za človekove pravice, ki deluje pod okriljem Sveta Evrope. Želel bi si dobiti vsaj neko neformalno informacijo o tem, ali bo to za sodišče sprejemljivo ali ne. Ker želim urediti zadeve tako, da bodo predvsem stale pred Evropskim sodiščem za človekove pravice. Za Štrasbur in za Svet Evrope in za Evropsko sodišče je pozitiven korak to, da zdaj to urejamo. Ne? Do zdaj se to ni urejalo, zdaj to urejamo, dajmo s tega nek signal, da smo pravno urejena država, ki spoštuje sodbe Evropskega sodišča, ne? Ker nekatere države to ignorirajo. Resnično demokratične in pravne države pa ne ignorirajo. In Slovenija hoče biti med temi državami. Ne? Lejte, jaz ne rad s prstom kažem nazaj, ampak ko sem prevzel ministrstvo, smo bili tu na nuli. Ne? 26. junija nam je stekel rok po sodbi Evropskega sodišča za človekove pravice, ko bi moral zakon že sprejeti v parlamentu. Ne?
pa do aprila ni bilo praktično nič narejeno. Tako da sem jaz maksimalno pospešil zadevo, zdaj smo zakon sprejeli na vladi, septembra oziroma najkasneje oktobra bo sprejet tudi v parlamentu, pač z nekaj mesečno zamudo. Mislite, da vam bo to v javnosti prineslo plus ali minus točke? Popolnoma brez kalkulacij sem šel v ta projekt, naredil bom tisto, kar je treba. Kaj pa stranki? Stranka ima kar slabo podporo. Zadnje mnenje ste na sedmem mestu z 1,7% glasov, če se ne motim. Težko bi se prebili v parlament. Glejte, delamo po svojih najboljših močeh, tudi sam. Delam tisto, za kar sem trdno prepričan, da je dobro za to državo. Vse ostalo me zanima manj. Jaz bom svoj mandat in tudi stranka bo svoje delo opravila maksimalno, tako kot se spodobi. Od tu naprej pa slovenska družba odloča, kakšne ljudi oziroma kakšne politične programe želi imeti na oblasti. Tu ne morem nič pomagati. Ampak kje se vam je zalomilo, minister Virant? Na začetku, ko ste ustanovili stranko, ste kotirali kar visoko. Mm. Velik delež ste imeli, potem pa je to počasi padalo. Glejte. Kaj je bila tista napaka? Ali jih je bilo več, Se to je čisto jasno. Glejte, mi smo bili tista stranka, ki smo najbolj dominantnim akterjem na slovenski politični sceni, najbolj dominantnim playerjem, si v določenih trenutkih upali reči ne. Mi smo rekli ne gospodu Jankoviču na začetku, ko je sestavljal koalicijo. Mi smo potem rekli ne gospodu Janši. Ne. Oba dva sta pod težkimi korupcijskimi obtožbami, sumi in ugotovitvami. In a veste, na koncu, ne, bi rekel ta, vsi ti napadi, ki so z teh strani prihajali zaradi te naše drže, se pač primejo, a veste, ko zlijajo z ene strani nekaj gnojnice, pa z druge strani nekaj gnojnice, vedno nekaj ostane. Ampak nič za to, lejte, mi svojo vlogo, mislim, da smo odigrali dobro. Če je cena, torej, če smo se s tem tudi žrtvovali, ne, naš po politično pozicijo, pa tudi je svojo politično pozicijo, nič hudega. Jaz bom imel sam pri sebi vedno dober občutek, da sem naredil tisto, kar je bilo treba narediti v tej državi. Je v Sloveniji še prostor za nove stranke? Slišimo, gospod Šoltes, skratka govori se o nastajanju novih strank na levici. Je še prosto? No, vsaka dodatna ponudba je vedno dobrodošla. S tem ne sme biti nobenih težav. Važno je, da je jasen, pregleden, transparenten program, da se ve, kaj stranka ponuja in ne imajo ljudje čim več izbire na volitvah. No, obeta se kar vroča jesen. Ne? Desus napoveduje izstop iz vlade, če se bo posegalo v pokojnine. Govori se tudi, da naj bi jeseni prišlo dejansko do neke rekonstrukcije vlade. Na udaru naj bi bili nekateri ministri. Menite, da ste med njimi? Ne, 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 mislim, da ne. Tudi ne vem, mislim, da ne verjamem, da bo do konca leta prišlo do rekonstrukcije. V tisti prvi točki imate pa prav. Vroča jesen bo, predvsem zaradi priprave rebalansa. Ne, mi moramo zmanjšati proračunski primanjkljaj na 3%, kar seveda bo kar precej boleče. Ampak to so spet stvari, ki jih enostavno moramo narediti. Ne. Mi ne moramo na dolgi rok vzdržno shajati za takim razkorakom med prihodki in odhodki proračuna. Mi se ne moramo kar na stalno zadolževati, ker smo že zdaj do vratu v dolgovih. Plačali bomo naslednje leto milijardo za obresti. In to so pač stvari, ki jih je potrebno urediti hkrati, pa narediti čim več za konkurenčnost gospodarstva, za pridobitev tujih investicij, zato da bomo imeli tudi gospodarsko rast. Ne? Če bi imeli vsaj minimalno gospodarsko rast, bi bili javno finančni prihodki, torej bi se v proračun nateklo toliko denarja, da bi imeli bistveno manjše probleme. No, enakega mišljenja kot Desus je tudi SD. Lahko privede vse skupaj do razpada koalicije? Po slabem letu? Ja, poglejte, če bo do stranke igrale neke prestižne igre in ne bodo pripravljene sklepati kompromisov, potem lahko privede. Jaz mislim, da moramo v tej koaliciji, vsaka stranka mora biti pripravljena skleniti kompromis in stopiti kot korak nazaj. Glejte, vsaka stranka ima neke svoje poudarke v programu. Recimo Državljanska lista kot liberalna stranka seveda nasprotuje dvigovanju davkov. Pa moramo zaradi zapiranja proračunskega primanjkljaja
kdaj tudi pristati na kakšen kompromis, recimo dvig DDV-ja za 2 odstotni točki. SD, recimo, je pristala na kompromis glede privatizacije državnega premoženja. Bo morala pristati tudi še na kakšen, verjetno na kakšen drug proračunski rez. Enako tudi Desus. Se pravi, vsak mora narediti kakšen korak proti kompromisu, če želimo obdržati to politično stabilnost, ki je pa ključnega pomena. Ne? Če se pa tukaj začnejo stvari sesuvati, potem pa seveda bomo gotovo končali v tistem, kar najmanj želimo, to pa je v programu tako imenovane trojke. Dejstvo je, da v življenju mora človek sprejemati takšne in drugačne kompromise, v bistvu celo življenje. Kakšen kompromis ste vi sprejemali pri letalskih vozovnicah? Je bil kakšen? Ne, lejte, to sem pojasneval že zelo, zelo veliko krat. Jaz mislim, da se tukaj iz neke minorne zgodbe ali pa iz neke muhe dela slona. To je še ena od tistih stvari, o katerih sem prej govoril. Pri teh letalskih vozovnicah sam nisem nikoli imel nobene možnosti, da bi vplival na njihovo ceno. Niti nisem zahteval, niti pričakoval, niti prosil za neke posebne usluge. Ceno so pač določili tako, kot so jo. Jaz ne vem, kako so jo določili. Dogajalo je lahko prišlo do pomote, da sta dva Gregorja Viranta? Eden v hotelu in vi. Lahko prije do take pomote? Lejte, časna beseda, ne vem. Ne vem, kako so določali cene in s tem nisem imel nič. Sploh pa sem bil v letu 9, nisem bil na nobeni funkciji, nobenega vpliva imel in skratka, tudi če je bilo v Adri karkoli problematičnega ali narobe, ne morem jaz zdaj odgovarjati za funkcioniranje ljudi v Adri Airways. Evo in še zadnje vprašanje, gospod minister. Janša je Slovenijo ocenil kot avtobus, ki drvi v napačno smer. Zatrdil pa je tudi, da se je ob zrušenju njegove vlade zgodil državni udar. Kako to komentirate? Njegov problem je drugje. Njegov problem je v tem, da Komisija za preprečevanje korupcije ni znal, ni mogel ali pa ni hotel pojasniti izvora 210 tisoč evrov svojega premoženja, kako se je na njegovem računu znašel gotovinski polog v višini 30 tisoč evrov. Skratka, ni zagotovil transparentnosti svojega premoženja, tako kot jo mora vsak funkcionar. In s tem je izgubil svojo kredibilnost. Nekako potiho, oziroma kar tudi na glas vas krivi za takrat za padec njegove vlade, ne, tudi vi ste bili del nje, ste naredili državni udar? Lejte, če je cesar nak, je cesar nak in ni kriv tisti, ki mu nastavi ogledalo. Minister, hvala lepa za vaš obisk in za vsa pojasnila. Jesen, kot smo slišali, bo vroča, tako da se takrat spet dobimo tukaj in rečemo kakšno aktualno. Prijeten dopust želim. Hvala. Spoštovane, spoštovani, vam pa hvala lepa za pozornost in pa ostanite na tretjem še naprej.